kako preprečiti, da ne pridemo do kronične utrujenosti ali do izgorelosti. IQ metoda razume kronično utrujenost ali izgorelost kot dokaz, da je vpliv telesa na zavest, na misli, odločitve in dejanja te osebe premejhna in da oseba ne začuti, ne zazna opozorilnih znakov, ki se pri izgorelosti in kronični utrujenosti običajno začnejo že 2 do 3 leta prej, preden pride do kronične utrujenosti ali do izgorelosti. In dejansko, kljub temu, da telesno tega, kar počne, ne zmore, telo toliko odreže stran o tem, kako se to zgodi in tudi zakaj, sem že v prejšnjih odgovorih razlagal, da kljub temu, da njegovi življenjski sistemi ne zmorejo dovolj regeneracije, dovolj rehabilitacije, dela naprej, ima izjemno močno popačen odnos do časa in do fizikalnih zakonov, kar pa seveda nekaj časa, lahko več desetletij uspešno prenaša in je tudi lahko nadpovprečno in običajno tudi je nadpovprečno uspešna, samo po določenem času se pa vse skupaj sesuje v izgorelost ali kronično utrujenost. Hkrati se pa ta oseba tudi, ko pride ven iz izgorelosti in kronične utrujenosti, čeprav to dostikrat traja več mesecev ali pa celo več let, pride, da se ne nauči iz tega, zakaj je prišlo do tega problema, ampak gre ponovno v enaka dela in v enake odnose, predvsem zato, ker ima v podzavesti vzorce, ki so tipični za, tako kot sem prej razlagal, za osebo, ki mora biti neprestano preveč zaposlena oziroma je odvisna od tega, da je preobremenjena in prezaposlena, zaradi tega, da se ne sprosti. Ker če sprostite telo, če sprostite mišično napetost, če umirite dihanje, če greste iz simpatičnega v parasimpatično stanje, hkrati imate pa v telesu veliko potlačenih stvari, ki jih v preteklosti niste v celosti uredili in so ostale neurejene ali so pa ostale samo, ali ste jih pa uredili samo na zavestni ravni, potem vam visok zunanji pritisk, visoka obremenjenost, stalna potreba po tem, da iščete nekaj, da delate nekaj, vam seveda pomaga, da imate zaradi zunanjega pritiska bolj napeto telo, kar seveda vam pomaga, da se ne soočite s stvarmi, ki so v vas noter. In seveda, ko dosti dolg časa zlorabljate pritisk, napetost, stres, aktivnosti, ki jih v sedanjem okolju seveda lahko brez težav najdete in jih tudi imate dovolj hrane, da ste lahko zelo aktivni zelo dolg časa, se enostavno v določenem trenutku sistem sesede in padete v izgorelost in kronično utrujenost. Seveda, ko dobro razumete razloge, zakaj do tega pride, seveda lahko tudi določite, kako preprečiti, da se to zgodi. To je pa odgovor IQ metode, kako preprečiti kronično utrujenost in izgorelost, je, da primerno dvignete čustveno zrelost. Primeren dvig čustvene zrelosti pomeni, da je oseba zaradi višje čustvene zrelosti sposobna sprejeti, začutiti in se zavedati določenih travm, čustev, dogodkov iz preteklosti, ki jih ima ujete v svojem telesu znotraj in potem ne rabi več bežati pred njimi v neprestano previsoko zaposlenost oziroma višjo, ko ima oseba čustveno zrelost, manjši ima strah pred sproščenostjo. In če zmanjšujete strah pred sproščenostjo, pomeni, da ste lahko bolj zadovoljni in da ste lahko bolj zadovoljeni, ker ko smo zadovoljni in zadovoljeni, se sprostimo. Sprostitev ob potlačenih spominih, čustvih, dogodkih pa enostavno ne gre dobro skupaj. In višja, ko je čustvena zrelost osebe, manjša je potreba, da
beži v pretirano zaposlenost ali pretirano obremenjenost in tudi veliko bolj jasno čuti, kaj ima v sebi, kakšne ima noge, pod kakim bremenom je, koliko stvari nosi na svojem hrbtu ali v svoji glavi ali na svoji glavi in v določeni točki lahko reče, ok, dosti je in seveda manj zlorablja delo, posel, poslovne odnose, stres, ki ga poslovni svet nudi v obilici, zato da preprečuje sproščenost in seveda logično z višanjem čustvene zrelosti, ki pa zraven potegne tudi dvig čustvene učinkovitosti ali pa učinkovitosti uporabe čustev, zmanjšate verjetnost, da boste prišli v kronično utrujenost ali izgorelost. Predvsem zaradi tega, ker začutite, da ste akutno utrujeni. Akutna utrujenost pa seveda, če jo primerno naslovite in greste iz akutne utrujenosti v počitek, ne morete iz akutne utrujenosti iti v kronično utrujenost in če ne greste v kronično utrujenost, seveda ne pridete tudi do izgorelosti.